gospa Ester Fidel, ki v imenu Mladinske knjige tudi gosti današnji dogodek. Pogovor bom vodila Marija Skočir, sem kustosinja in vodja Galerije Jakopič, kjer imamo trenutno srečo, da smo lahko pričujočo publikacijo izredno dobro kontekstualizirali v sklopu razstave na drugi strani Slovenska fotoreportaža, ki jo vidite tudi tukaj za menoj in na kateri si izvod te knjige lahko uživo ogledate na temo reprezentacije moči, katerih tematika je tudi konflikt, torej upor in protest, ki je tema Tonetove fotomonografije. Naj opozorim še, da se dogodek snema in da bo posnete kasneje na voljo na YouTube kanalu Mladinske knjige, publiko pa vljudno vabim, da nam vprašanja, ki bi se porodila, zastavite na koncu in upamo, da bomo na nje lahko v čim večjem številu tudi odgovorili. Moji sogovorniki danes so seveda vsi angažirani intelektualci, ki kritično razmišljajo o stanju sodobne družbe in s katerimi bi v resnici lahko debatirali dolge ure, tako o Tonetovih fotografijah, kot tudi o tem, kaj nam sporočajo in indikatorji česa v naši družbi so. Iskreno upamo na nove priložnosti v prihodnosti, da bomo lahko pravzaprav še kdaj uživo in podrobne razpravljali o teh temah. Danes pa se torej omejujemo na to uro virtualnega časa, v kateri se bomo posvetili predvsem temu, kako so se zgodbe naših sogovornikov prepletale v luči družbenega vrenja zadnjega pol stoletja. Tega namreč dokumentirajo Tonetove fotografije demonstracij med leti 1968 in 2020. Tone, dovoli, da ta pogovor začnem s teboj. Upam, da nama publika oprosti malce manj formalen ton, kajti poznava se dobrih 15 let in sodelujeva pri pripravi tvojih razstav in publikacij. 568 ali tam nekje pravita z Natašo, da je v tej knjigi fotografij. V časih, ki kulturi, družbenemu angažmaju, tiskanim publikacijam, ne nazadnje tako obsežnim projektom, kot je ta, ki predstavlja velik izbor in sicer izjemno obsežnega opusa tvojega doslednega spremljanja vsakršnih množičnih manifestacij v zadnjih 52 letih doma in tudi v tujini, je takšna monografija neprecenljiv dosežek. Ko se oziraš nazaj, Tone, brez katerih kvalitet, če niti ne omenjava tvoje slavne lojtre in fotoaparata s teleobjektivom in širokokotnim objektivom, takega opusa ne bi bilo mogoče ustvariti. Ja, ko dobili ste me sredi digitalizacije mojih video posnetkov gledališč, to pomeni 1800 naslovov, rabim ohraniti. Bi pa pričel jaz zgodbo bolj filmsko. Jaz sem leta 67 odšel iz Maribora in sicer sem bil na vlaku, spodaj je bila mama in mi je v bistvu mahala in bila vedno manjša in pol je izginila. Čist filmska slika in jaz sem šel v Ljubljano delati sprejemne izpite na novinarstvo. Če se ne bi odločil, ne vem po kakem nagonu, da zapustim mesto, kjer sem pač bival nekih 10 let, ne bi bilo od tega prav ničesar. V Ljubljani sem namreč šel do fotogrupe Šolt, kjer smo bili sami fotoreporterji in umetniški fotografi. In to je bila nekako moja šola. In takrat sem se predvsem spraševal, kako s tem aparatom, ki ga imam, ki je sicer bolj slab bil, ne, kako nekako pogledati
kako iz njega izvabiti tako poglede, ki bi, o katerih bi rekli, to je pa pogled Toneta Stojka. No, ok, pot je bila dolga. Jaz sem bil na tribuni leta 68 in takrat sem slikal tudi svoje prve demonstracije. In tudi mislil sem, da bom jaz imel razstavo leta 18, ampak se je tako nekako vse zamaknilo. Ne? Tako bom rekel, ma zamaknilo v moj prid in v manjko. Namreč, ko prišel je pol COVID, razstave ni bilo razen ena manjša postavitev pred muzejem, kjer je bilo razstavljenih, se mi zdi, 26 slik. No, od leta 68, kjer so bile študentske demonstracije zame komorne, vse posod je bilo divje, Pariz je bil divje, Italija, Nemčija, Beograd je bil divje. Tu je pa bil sprehod v menzo, govori in Niko Goršič, se spomnim, je prav igralsko, ne, podal svoj govor. Ne. No, med tem časom se je pa zgodilo marsikaj. Ne. Tako bom rekel, prihajam iz socialnega nižjega okolja iz Maribora in zato me je nekako so se mi zdele demonstracije en način, kako priti do bolj, kako bi rekel, do boljših socialnih rešitev v družbi. Ma to so zahtevali študentje, so zahtevali delavci, delavci socializmu, delavci kapitalizmu in to zahtevamo še danes. Ne. Mislim, da bi mojih 5 minut mimo. Slikal sem najprej analogno, kasneje digitalno in pri teh tudi, če bi imel veliko razstavo, bi bilo na njej od 100 do 130 fotografij. Knjigi jih je pa 568, ne, ki so delane po sklopih. Ne, se pravi, vsak sklop ima neke fotografije, za katere sem smatral, da so pomembni za razlago tistega časa. Recimo 5 minut pa 17. Počel si tisto, kar si nekako zahteval sam od sebe in zdi se, da je ves celoten tvoj opus sestavljen pravzaprav iz tvojih lastnih afinitet, prioritet, torej tistega, kar te je v življenju res intrigiralo, zanimalo od protestov do seveda drugih fotoreportažnih fotografij, pa gledališke fotografije, teater je zate vedno neka velika privlačnost. Seveda bi si želeli tudi o tem kaj spregovoriti, ampak se bom zdaj posvetila svoji kolegici Nataši Strlič. Nataša, dobro večer tudi tebi. Moja kolegica, muzealka, z njo, torej midve se vedno strinjava nekako, da je sistematičnost značilna za Tonetov pristop k lastnemu arhivu, seveda izredna kvaliteta, ki skrbniku tako obsežnega fonda, kot je 60.000 fotografij, v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, prihrani marsikaj. Kljub temu, Nataša, ta publikacija ni bila majhen zalogaj, med koliko fotografijami demonstracij sta s Tonetom izbirala in kako je potekalo vajno sodelovanje. Ne nazadnje to, da si opremila vse demonstracije z zgodovinskim kontekstom, tudi pomeni veliko delo.
Absolutno, ampak bilo mi je v veselje, tako bom rekla. To je že res en kraten opus, ki sem ga počasi spoznavala skozi ta leta, ko je v bistvu Tonetov fond prišel v Muzej novejše zgodovine Slovenije, to je bilo že leta 2007. In že kmalu v bistvu Tone nakazal na deželjo, da bi v bistvu ta opus, ki ga res spremlja že danes, že dobrih 52, skoraj 53 let, da bi enkrat tudi razstavili. Dejstvo je, da je zadeva zelo tako organsko tekla. Najprej smo v bistvu seveda loteli tega le prav posebnega albuma z naslovom Demonstracije, kot ga je že Tone nekako opremil. Poskenirali večino fotografij. Potem pa je bil v bistvu Tone tisti, ki je dobil to v roke, zadevo obdelal. In moram reči, da v bistvu z njim je bilo fino delati. Vidi se, da je garač, da je navajen sam delati in je v bistvu praktično že postavitev samega kataloga že zelo hiter nekako osnoval. Meni je bil pa še poseben izziv to, ja, da sem se tudi sama sprehodila kot zgodovinarka od leta 68 praktično do teh zelo močnih 80-ih let. Predvsem zanimivo je bilo pa v bistvu ta njegov nov opus digitalnih fotografij, ki je v katalogu predstavljen praktično od leta 2007. Naj omenim, to je bila v bistvu tudi en sprehod skozi analogno, sprva črno-belo fotografijo, skozi Leica v bistvu formate, do digitalne fotografije, ki jo v bistvu potem Tone svojcal v 21. stoletju, če lahko rečem tako, vse skozi uporablja in pa je tudi večina, večji dela na dveh fotografij, oziroma fotografske gradiva v tej res izjemni monografiji, predstavljena tudi večinoma barna fotografija in pa demonstracije 21. stoletja. Ja, zares obsežno in razdeljeno na sklope, na posamična obdobja, ki so jih seveda pospremili pisci, torej avtori, ki so tudi danes z nami. In najbolje, da gremo kar k prvemu. Kot sem že omenila, med nami je dr. Mladen Dolar, ker ste, gospod Dolar, kot prvi pospremili monografijo z besedilom, z naslovom Počakajmo revolucijo, dokler ne pride Stojko, bomo tudi mi sledili nekako knjižnemu kazalu. Čakali pa ne bomo. Tako da Tone je po vašem nepogrešljiv akter vsake revolucije v zadnjega pol stoletja. Kateri pa so še dejavniki revolucije, demonstracij, manifestacij? Sodeč po vseh tistih, ki ste jih tudi sami skupaj s Tonetom doživeli v zadnjega pol stoletja in za katere menite, da jih demokratična, nekako prebojena civilna družba pravzaprav potrebuje. In kako danes izgleda vse tisto, v kar sta s Tonetom in še seveda številnimi drugimi razmišljujočimi mladimi posamezniki verjeli takrat, ko ste začenjali na tribuni študentskem časopisu? Gospod Dolar, samo za mikrofon vas bomo prosili. Najlepša hvala za besedo. Najprej bi rad izrazil svoje neizmerno veselje na tem, da je ta knjiga izšla. Mislim, ta knjiga je res monument, dokumentira pol stoletja slovenske zgodovine. In ob tej, če to je javna prilika in bi tebi, Tone, rad najprej čestitev, izrazil velike čestitke za to knjigo in ti izrazil svojo globoko hvaležnost, in ne samo mojo hvaležnost, ampak hvaležnost cele generacije. Hvaležnost za to, da si bil takšen zvest in angažiran pričevalec, sistematičen pričevalec skozi ves ta čas. In mislim, da vsi smo, cela generacija smo neizmerno veseli, da imamo Toneta Stojka. In ga imamo še vedno. Mislim, zdaj bo nekako 50 let tega, mislim, da se poznava prav 50 let, skoraj točno. Takrat sem bil glavni urednik tribune leta 1971-1972 in točno 50 let je tega, 12. aprila, bilo 50 let od tistih velikih demonstracij, ki so bile prelomne, tistih, ker ima Nataša Strlič, mislim, na ozadju to famozno fotko za teh aprilskih demonstracij. In konec meseca bo točno 50 let od zasedbe filozofske fakultete. Zopet dogodek, ki bi ga kazalo na določen način reflektirati, obeležiti karkoli. Se pravi,
Pol stoletja se že dogaja zgodovina na ta način, zgodovina demonstracij. In ne vem, v svojem prispevku sem skušal, mislim, malo je nevarnost, da je, nevarnost tega, da sam govorim o tem, je ta, da se osebna zgodovina zelo prepleta za neko slovensko zgodovino, širšo zgodovino, da je težko mi je govoriti z nekega objektivnega razdalje. V svojem prispevku sem govoril o tem, da takrat, ko je Tone Stojko stopil na mesto tega pričevalca, beležnik, obeleževalca demonstracij, takrat je bilo v bistvu točno neko prelomno obdobje, ker ljudje so hodili na cesto, smo hodili na cesto že prej, ampak vedno smo hodili na cesto v času socializma, zato ker so nas oblasti v določenih trenutkih zrežirale, skoreografirale, tja poslale, zato da smo mahali karkoli, kot otroci še nekaj karkoli. In prav v tistem času, ko je Tone Stojko začel beležiti demonstracije, to je natanko tisti čas, ko so se te kvazi, bolj kvazi demonstracije socialistične prevesile v demonstracijo rojstva civilne družbe. Se pravi, rojstva nekega neodvisnega subjekta, ki je stopil na ulice. In en zelo velik del te zgodovine zadnjih 50 let se dejansko zgodil na ulicah. Kako velik del, mislim, smo že malo pozabili, me je treba prelistati knjigo, da vidimo, kako velik in kako zelo pomemben del tega. In jasno, da je zdaj razdalja teh 50 let na en način neizmerno dolga, takrat smo pač protestirali proti socialističnemu režimu in domnevali bi, da se, smo se podajali v večjo nevarnost, kot bi se v neki demokratični družbi. Čeprav izkušnje na nek nenavaden način kažejo, da nikoli, nikoli v vseh časih demonstracij v socialistični državi se mi ni zgodilo kakšno tako drastično poseg, kot se zdaj recimo v nedavnih demonstracijah zdaj leta 2021, da bi oblast na ta način agresivno poskušala zaščititi cel prostor pred parlamentom ali karkoli. Nenavadno je, da je bilo videti, da takrat da smo imeli opravka za neko oblastjo, ki se je kazala bolj prijazno luči. Zelo, zelo nenavadno in paradoksno. In jasno je, da smo takrat imeli opravka za neko oblastjo, ki pač je bila postavljena v neki družbi, nedemokratični družbi, ni bila postavljena za demokratičnimi volitvami. In tudi to bi moralo predstavljati neko neznansko razliko, ampak je ne. Mislim, tudi zdaj imamo opravka za neko oblastjo, ki nima pokritja v volilnih rezultatih, ki je nastala na podlagi miškulanc, manipulacij, dilov in tako naprej. In ki se obnaša tako agresivno, kot se je veliko, še veliko bolj agresivno, kot se je tedanja oblast takrat. Zdaj, več govorcev na sem ne bom trošil veliko časa. Rad bi povedal samo eno bistveno stvar. Mislim, da najbolj bistvena stvar, ki sem zapisal v tej spremljeni besedi, je ta, da če prelistam ta zbornik vseh teh fotografij, na nek način iz njih veje neka volja, upanje, veliki obeti. In prva reakcija moja je bila, poglejte, koliko smo obetali. Poglejte, koliko smo si obetali, vsi skupaj. Pa kaj se iz tega izcimlja. Nekako vidite, da je beleženje velikih obetov, ki so nazadnje naleteli na neka tla bolj žalostne trde realnosti, ki se niso realizirali. In to, kar se mi zdi pomembno v vseh teh slikah, je, da to niso slike tega, čemu se reče res geste, se pravi slike zgodenega, samo beleženje tega, kar se je realno zgodilo, ampak obenem beležijo neko potencialnost. Beležijo neko potencialnost, ki se ni realizirala, ki je veliko obetana, ki se ni realizirala. In resnica ni na strani tega, kar se je klavrno realiziralo. Več resnice je tiste, ki jo moramo stati zvesti. Na strani tistega, kar smo takrat obetali, tiste potencialnosti, ki se ni realizirala in ki nas zavezuje. Ki nas zavezuje, da s tem
potencialom neodvisne civilne družbe, s potencialom tega, da javnega demonstriranja, da nadaljujemo, da nadaljujemo. In mislim, da je to preteklost, ki nas zavezuje naprej. S tem bi končal. Kratka čakati, pravite, ne gre čakati ne na Stojka, ne na revolucijo, ampak... Ma, Stojko nas je vedno našel, ne? Stojko nas je vedno našel. A Stojko nas je začakal tam, preden smo prišli. On se bo pojavil na mestu, kjer je potrebno, ne? Hvala lepa, dr. Dolar. Z nami pa je tudi dr. Rudi Rizman. Sem vesela, da smo ravno kar tudi na mestu, ko se želimo z vami pogovoriti. Dobro večer, gospod Rizman. S Tonetom imata, kot ste zapisali, marsikaj skupnega. A sama vem, da kadarkoli Tone govori o svoji fotoreporterski karieri, pomeni Rudija Rizmana kot ključno osebo, ki mu je preprečila njegovo misijo Vietnam. Takšni so bili vajni skupni začetki, karierni začetki na tribuni in kako menite, da bi se Tonetova zgodba odvila, če bi mu tistega usodnega leta 1968 izročili dovoljenje, ki ste ga zanj že pridobili, ki bi mu odpiralo pot na eno najbolj krvavih vojnih prizorišč v svetovni zgodovini, ki je nenazadnje terjalo tudi nekatera velika imena v vrstah svetovnih fotoreporterjev. Dober večer vsem. Hvala tudi seveda za povabilo in za pravkar dano besedo. Torej, če lahko v tem kratkem obsegu povem tisto, kar je Toneta in mene na nek način biografsko zaznamovalo, pa seveda tudi spremljajoče sociološke okoliščine, bi najprej seveda omenil, da sva nekoč preživljala jaz med počitnicami, on je pa kar bil stalno 10 let pri stari mami na Humu. Tako da morda so se kdaj takrat srečala, ampak prvo najno srečanje je bilo potem na fakulteti za sociologijo, politične vede in novinarstvo, na današnji, torej FDV. No, potem pa sva se našla nekako še bližje na tribuni, kjer sem pač imel to vlogo odgovornega urednika. Tone pa je seveda bil urednik v tej redakciji, urednik, fotograf. No, moram reči seveda, da je to pravzaprav treba omeniti, da je to nekaj, kar je nepredstavljivo seveda za današnje pogoje in razmere. To sem tudi, ko sem bil 68. leta, omenjal tudi mojim prijateljem, ko sem študiral v Združenih državah Amerike, ki se niso mogli predstavljati, da je nek študentski časopis brala tista politična elita, ki je odločala o usodnih zadevah države. So enostavno priznali, da jih ignorirajo in da nimajo praktično nobenega vpliva na to. Medtem ko so seveda članke in fotografije odmevale in bile pravzaprav na mizi skoraj da vsakič, ko je centralni komite pač zasedal. In to se je potem tudi poznalo v številnih intervencijah, pa zagovorih, ki jih je običajno odgovorni urednik moral opraviti in jih na nek način preživeti. No, moram pa seveda povedati, da je tribuna v tistem času nekako bila, bi rekel, inštitucija, ki je opolnomočila del javnega prostora. Se pravi, je prispevala v vlogi katalizatorja demokracije. Torej, imela je določen domet, za katerega si težko predstavljamo, seveda, da bi obstajal v današnjem času. No, tu sva se nekako ujela s Tonetom v tej točki, namreč poznavajoč življenje, socialne okoliščine ljudi na Humu, jaz pa tudi seveda delovsko življenje v Slovenski Bistrci, da sva nekje si izoblikovala ali pa
prišla, razvila neko empatijo do ljudi, ki so živeli, bi rekel, na margini, na slovenski periferiji. In to seveda jasno nekako zaznamuje Tonetovo, bi rekel, fotografijo, njegovo selekcijo tistega, kar ga je zanimalo kot fotografa, ker bi lahko sva slikal tudi kake druge stvari, naprimer Triglav in Blejsko jezero, njega je pa vendarle se predignilo tisto, kar je ljudem pravzaprav ležalo na duši in tudi naslov seveda njegove te monografije to lepo izraža. No, zdaj ste me seveda vprašali, kako je pravzaprav prišlo do tega, do te zgodbe v zvezi z Vietnamom. Torej, Tribuna je imela v tistem času tudi kar nekaj, torej posamezniki, člani uredništva smo imeli kar nekaj takih navezav z študentskimi voditelji v Zahodni Evropi, v Združenih državah Amerike, pa seveda tudi v ostalih delih Jugoslavije, predvsem v Zagrebu in v Beogradu. Tako da je ta naša, kako bi rekel, zunanje politična usmeritev ali dejavnost v bistvu seveda potem na nek način zaznamovala ali pa obratno seveda nas zaznamovala glede na tisto, kar je Tone fotografiral. In tu je bila seveda takrat kurantna tema, vojna v Vietnamu, to potem sovjetska okupacija Češke 1968. leta, ki je Tribuna pokrivala tako slikovno kot z članki, s prisevki. No, jaz sam sem bil takrat angažiran v Raslem razsodišču. Mlajše generacije verjetno ne vedo, da je Rasl nekoč dal ponudbo oziroma predlagal, da neka skupina neodvisnih intelektualcev v bistvu razmišlja in presoja o kršenju mednarodnih pravnih norm, še posebej pravnih norm, ki zadevajo vojno, in sodišče seveda je tako razsojalo o teh dveh aspektih, obeh vojnih, bi rekel, primerov, se pravi v Vietnamu in v Afganistanu, oziroma na Češkem, in pozneje sva tudi je prišel na vrsto Afganistan in drugi pomembni primeri. O tem sva se veliko tudi pogovarjala s Tonetom in v nekem trenutku me je potem presenetilo, ko me je vprašal, če mu lahko organiziram pravzaprav torej bivanje v Vietnamu. In sam sem takrat pomislil, da je to izven dosega moje odgovornosti, ampak ko sem potem kontaktiral Raslovega sekretarja Ralfa Schenmana, ta pa se je potem pogovarjal tudi z Raslom, ki je Tribuni napisal tudi neko zelo prijazno pismo v zvezi z našo podporo njegovi inicijativi, da se razišče naravo vojnih zločinov ameriške vojske v Vietnamu. In tako je potem morda v desetih dnevih sem dobil pozitivni odgovor z natančnimi podatki, kako bi moral Tone seveda priti do Londona. Iz Londona potem bi mu pravzaprav omogočil ali pa tudi plačal pot do New Delhija, od New Delhija naprej pa seveda po neki ilegalni poti na osvobojeno ozemlje v Vietnamu, v južnem Vietnamu. No in pravzaprav sem bil vesel te novice, imel sem pa to srečo, da kakaj 2-3 dni nisem srečal Toneta, ker bi mu to tudi takoj povedal. Sem pa vmes srečal Vladimira Dedjerja, ki je bil delovni predsednik Raslega sodišča in ki je pri tej zadevi seveda tudi asistiral. In ko sem mu to povedal, z velikim veseljem, seveda mi je rekel, Rudi, malo razmisli. Poglej, povedal ti mojo zgodbo. Jaz sem v Partizane 41. leta
pravzaprav spravil svojo ženo, ženo takratnega notranjega ministra, torej stare jugoslovanske vlade, Milico Popović, Milico Popović Dedjer, torej spravil s njo partizane, ločil od najnega otroka in tako dalje, in potem je, je njegova žena padla v, v tiste znane ofenzivi na, na Sutjeski. Sutjeski. Dedjer jo je držal, ne vem, 10 ali 2 tedna na svojih, dobesedno na svojih rokah in ni bilo pomoči. Bila je pa sicer zdravnica, kirurginja, od katere se pa je v takratnih časih pričakovalo tudi, da je, da je borka, in to je hotela tudi dokazati in pokazati, in v tem boju, ko seveda je tudi izgubila življenje, in kot rečeno, ne takoj. Rekel, da si on tega seveda ne more odpustiti, da, da je pravzaprav jo spravo v, v, v vojsko. No, in rekel, zdaj, če ti lahko nosiš to odgovornost, ker obstaja velika verjetnost, da se Tone ne bo vrnil. Poglejte samo številke fotoreporterjev, ki so izgubili življenja v, v Vietnamu. No, sem se na tem seveda zamislil, a sem pripravljen prevzeti to odgovornost ali ne. In sem si potem vzel nekaj časa in sem razmišljal, posvetoval sem se tudi doma, tudi z nekaterimi mojimi drugimi prijatelji, in so mi seveda prepustili odločitev. In na koncu je potem spadlo tako, da sem, ko sem srečal Toneta, sem rekel, da sem poskušal vse narediti, ampak da mi ni uspelo. Enostavno sem se zlagal, za ne vem, na eni strani je laž, na eni strani je neka verjetnost, da bo družina ostala brez očeta, brez sina, o čemer so se poznaje sva tudi pogovarjala s Tonetom, in morda bi slovenska zgodovina tudi ostala brez nekega delca tistega, kar je torej Toneto uspelo poslikati. Torej, človek včasih pride v neke situacije, ko se mora zlagati, ampak mislim, da je vseeno seveda to bilo vredno, in da je s pomočjo te leži pravzaprav Tone ustregal tisti znameniti misli Williama Faulknerja, da ni preteklost nikoli mrtva. Skratka, zgodovina je Toneta čakala nekje druge, ne v Vietnamu, kot je morda prvotno načrtoval. Tako, hvala gospod Rizman, da ste z nami podelili to zgodbo, ki Toneta zagotovo spremlja. Mislim, da vedno tudi s hvaležnostjo za to vašo belo laž in za to, da je pravzaprav izkušnjo vojne, sicer k sreči seveda dosti milejše, pa vendarle, doživel kasneje. Doktor Vlado Miheljak, vse se je začelo nekako poznih 80-ih letih. Zaplenjena mladina 10. maja 1988 zaradi vašega prispevka Noč dolgih nožev, ki je razkrivala za kulisje takratnega političnega vrenja ob razpadu Jugoslavije, je le ena od oprijemljivih povezav med vama s Tonetom. Kaže pa na to, da sta bila oba dovolj blizu dogajanja in ob pravem trenutku na pravem mestu. Vendarle, v čem, gospod Miheljak, je po vašem inteligenca, tako fotoreporterja kot pišočega aktivnega posameznika, da prepozna pomen nekega dogodka, da ga ima, ima pogum obelodaniti, odnese iz tega celo glavo in tako ustvari seveda nek prispevek, ki bo soustvarjal kolektivni spomin in našo skupno zgodovino. Gospod, gospod Vlado, samo mikrofon bomo še rabili. Ja? Nisem čisto prepričan, da so tisti dogodki, ki ste imeli ravno up ovo, da se takrat se začelo. Začelo se je, se to, to ne stojko pokaže veliko prej, ne, da je neka kontinuiteta. Zdaj, pokojni kolega iz filozofske fakultete, z oddelka za psihologijo, mi je pripovedal, da so po vojni imeli nočno sejo partijskega, ne vem, kako se je to imenovalo, celice, ne, in so razpravljali o
tem, ali slučaj obstaja. Eni so menili tako, drugi so tako, meni da Ziher je bil bliže temu, da ne obstaja slučaj, ne? In tako naprej. Ne? Dokler niso k sreči zjutraj dobili depešo Edvarda Kardelja, da slučaj obstaja, ne? Da, skratka, da je, kako bi rekel, atak na slučaj, da je to pravzaprav koncept diamatskega ortomarksizma. Ne? Zdaj, to je res, ne? Mi smo, kako bi rekel, nismo diamatski marksisti, ne? Zato verjamem, da slučaj obstaja, ampak slučaj, kot je že Mladen Dolar malo prej nakazal, ne, je treba iti nasproti. Ne. Se pravi, moraš ta slučaj prikazati. In recimo tista fotografija, ki je pravzaprav trademark, neka zaščitna znamka tega prehoda med sistemi, ne, konec 80 leti, kako Janeza Janšo peljajo, pravzaprav on ima roke v žepu, brez lisic, ne, ga peljajo z mikroade, je stvar slučaja, ne, kot vemo danes, to sta Ali Žerdin in sam Tone Stojko razkrila, Tone je šel po neko knjigo, mislim, da ostane to Kavčičo, ne, je videl, da se tam nekaj dogaja, skočil v bližnji svoj studio po fotografsko pač opremo in čakal, dokler se ni zgodilo. Se pravi, on je čakal, da bo zgodovina prišla mimo in je prišla mimo in je štrcal in tista slika bo postala vedno, kako bi rekel, kot neka znamka enega obdobja, nikakor ne prvega. Zdaj, Robert Kapa, veliki reporter, fotograf mađarske rodu, Američan, on je preživel vojne vihre, špansko državljansko vojno, drugo svetovno vojno, izkrcanje v Normandiji, potem pa je padel v Vietnamu, ne? Stari bo 40 let. Ivo Štandeker je dobri Toneto Stojko prijatelj, ne? Je 30 let mlajši, umrl v Sarajevo. Ne? Torej, Kapa je tako nekoč rekel, ne? Moreš biti dovolj blizu fizično, da si lahko dober fotograf. Pa tudi vse drugo, dober publicist, kakorkoli že. In po drugi strani moreš biti involviran. Se pravi tudi emocionalno, ne fizično, ampak emocionalno. Zdaj, tu sve nastane problem. Ali se ti zgodi tako, kot se je Kapi, kot se je našemu Ivo Štandekerju, ne? Ali pa te zaprejo, ne? In se ti zgodi, oziroma se pač drugim zgodi, da dobijo Parago, da dobijo Šešta, da dobijo Janeza Janšo, jeznega fanta za frustriranega, ki ne more nekako preživeti dogodkov, ki so se nekoč zvrstili. Zdaj, povedati hočem predvsem to, ne, da ta knjiga, ki kaže pravzaprav, da nič ni up ovo, da ima neko dolgo zgodovino in predzgodovino, ne, to je ta knjiga bi lahko imela tudi naslov, ne vem, najlepša leta našega življenja. Čeprav Tone Stojko nekako ujame grde trenutke, grde situacije in tako naprej, neke prelomne trenutke, ampak pokaže tisto, ne, kar je velo izobrazov, optimizem, obeti, upanje, zanos, ne, pa tudi seveda jezo hkrati. Ne. In to je, kako bi rekel, vsi ti momenti so, to bo Tone Stojko bolj znal povedati, to so fotogenični. Medtem ko apatije, nimaš kaj slikati, apatija je nefotogenična. Časi družbene apatije se ne slikajo, se ne filmajo, se ne snemajo, se o njih ne piše, ker ni kaj povedati, ni kaj dodati, ni kaj vizualizirati. Ne? In Stojko, ne, je res, kako bi rekel, je neki taki milestone slovenske novejše zgodovine, ne, in ta knjiga je pravzaprav dokončno potrdila tisto, kar je že v svoji knjigi, mislim, da je Slovenska pomlad naslov, ne, naredil. Ne. Jaz vedno pravim, da sta pravzaprav dva priročna orodja, ko pišemo o novejši zgodovini. En, zlasti o tej, od leta, od konec 80 let naprej. Ne. Eno je knjiga Alije Žerdina Generali brez kape, drugo je pa fotomonografija Toneta Stojka. Če se tam ne najdeš, potem te ni bilo. Ne? Če nekaj ni omenjeno, se to ni zgodilo. Če nekaj ni fotografsko zabeleženo, se to ni zgodilo. In on je seveda naredil veliki opus. Seveda smo lahko vsi veseli, da je to išlo. Ne? Ampak išlo je lahko zato, ker on to naredil. Ne?
kako bi rekel, v zadju je bilo neko monumentalno delo, ki bi ostalo in bilo tudi, če knjiga ne bi išla, pa je, hvala Bogu, išla. Tako. Radka, po vašem jeza ni nujno negativno čustvo, ampak je dobrodošla, še posebej, če je brezmejna. In o tem sem prepričana, da ima tudi gospod Ervin Hladnik Milharčič kaj zapovedati, ki je naš naslednji sogovornik. Dobro večer, gospod Ervin. Pravite, oziroma vemo seveda, da ste se v svoji karieri srečali s številnimi fotoreporterji, domačimi in tujimi. S Tonetom sta na Mladini sodelovala tudi v času vojne za Slovenijo in ob slovenski pomladi. Povejte nam, kako lahko človek razjezi tudi fotoreporterja, vajenega in iščočega sicer razjarjenih obrazov protestnikov, ki pa sam vedno ohranja mirno roko, torej mirno kri. Ja, dobar večer. Jaz sem neskončno sem vesel, da lahko, lahko Toneta pozdravim, ne? Ker posebej pod tem prelepim naslovom Naša jeza je brezmejna, ker sem njegovo jezo doživel. In to potem, ko mi je Tone naredil, ko me je naučil nečesa, kar mi je vedno prav prišlo. Na mene imajo fotografi radi, zato ker jim ne skačem pred kamero. Ne? In tega mi je naučil Stojko, ki me je psoval, bež mi ven z objektiva, ne? Stoj za mano. Ne? In ko gledam njegove slike z določenih obdobij, sem zelo vesel, ker gledam svoj pogled, ker sem jaz zelo se potrudil, da sem bil za Stojko tam, ne pa pred njim, ne, ker je to bila stvar etikete dela. Ne, novinar stoji za fotografom, upusti, da upravlja svoje delo. Ne, tega me to ne naučil in tega, zato sem mu zelo hvaležen. Ko se je vojna v Sloveniji začela, ne, in ko smo z velikim veseljem vsi vstopili v to avanturo, da nam ni bilo treba iti v vojno dopisništvo, ampak da je vojna prišla k nam in z nas naredila vojne dopisnike, smo se pogovarjali, kam bo kdo šel pogledati. Ne? In jaz sem ustrajal, da je Nova Gorica, kjer sem bil jaz rojen, ta kraj, kjer se bojo velike reči godile. Ne? To je domovina junakov. Ne? In sem Toneta prepričal, da sva šla na meni prehod v Rožni dolini in v Vrtojbi, kjer se je obmejna postojanka pogumnih Slovencev, mislim, da pol ure potem, ko sva midva tja prišla, je dvignila roke in se vdala tanko jugoslovanske ljudske armade. In v reku sredi tega, ko so nekak vozili tanki, policaje dvigovali roke in se pač okrog tam dogajala. En trenutek zgodovine, ki mislim, da ga hočejo vsi pozabiti, ne, je Tone meni vojno napovedal in razglašal za notoričnega bebca, ker sem ga zvlekel tje dol na mesto, da bi šli v Ormož, odkoder je on doma in kjer živijo pravi junaki. Ne? Zdaj, ob tem, kar je Rizman govoril, mi je žal Rudi, ne? Ampak di moram Tone da poslati v Vietnam. Ne? Tako bi vsaj vedeli, kako zgleda. Bi bil en fotograf, ki je slikal z prave strani to vojno. Ne? Glede na to, da je Marta Gerhorn rekla, da je vse vojne pokrila sta prave strani razum Vietnama, ki je pisala strani Amerikancu. Namreč, to, kar je Tonetu fantastično, ne, je, da lahko bi o sebi govoril o superlativih. Ne, lahko bi se delil junaka. Vse je videl, vse je vedel. Vedno je bil tam, ne, ampak nastopa pa stališča nevidnega človeka. Ne, to enkrat se gledam, mislim, da je italijanski spaghetti western, ker glavni junak govori za sebe, da je nobody, ne? Da ga ni. Ne? In Tone je neverjeten. Nazadnje sem ga jaz videl, zdaj 27. aprila, pred Marijino cerkvijo na Prešernovem spomeniku, ne, na Prešernovem trgu v Ljubljani. Ne? Sem šel pogledati proteste in sem se najprej zaletel v Alija Žertina, ki mi je zasliševal, koliko ljudi da je tam. Ne, in sem bil preskromen pr oceni. In potem sem začel gledati okrog, koga še poznamo, ne, kdo je še tukaj od naših. Ne. In se rekel, kje Stojko? Ne, nisem videl nekak. In potem sem ga zagledal na stopnicah, tam, kako pač stoji malo više nad drugimi, slika dol.
Ne? In to, kar je Mladen rekel, ne, da treba počakati, da Stojko pride, ampak on je vedno že tam, sam ga ne vidiš, kakaj muha na steni. Ne? Je neviden. Mislim, tako hodi vmes in potem šele opaziš, da je bil tam, kjer si bil ti, zato ker slike prepoznaš. Ne? In nekako, ne da bi kaj prav posebej, zdi se, da se nikoli ne trudi. On je pač tam, kjer se stvari zgodijo. Ne? In to je še nekaj takih fotografov na svetu, ne? Ki jim to uspe, da so tam. Ne? In so se motali tudi po naših krajih med vojnami. Ne? In mogoče je treba korigirati, ni samo Ivo Štandekar umrl v bosanski vojni, umrl je tudi fotograf, Alojzij Krivograd, Futi, ne? Naš kolega z Mladine. Ne? Namreč to, kar gledate potem v Stojkovih slikah iz vojne, ne? Toliko vojak nanga s puško v roki hodi. Ne? To so res izjemno nevarne okoliščine. Ne? To so tvegani posli, ja, seveda, tvegaš mogoče tudi glavo, ne? Ampak bistveno manj tvegaš glavo, če je ne zgubiš že prej. Ne? In mislim, da to, kar je kvaliteta od Stojkota, je to, da zna ohraniti trezno glavo. V najbolj neprijetnih in čudaških okoliščinah. Ne? In jaz mislim, da je to zato, ker ni kaj dost drugega kot kronist. Ne? In v tem poslu v Sloveniji ni sam. Jaz se spomnim veselja, s katerim je Kaja Širok, direktorca muzeja, ki je potem organiziral niz razstav, od katerih je Tonetova zadnja, ki mi je kazala katalog Edija Schellhausa. Človek fotografe jemlje kot pač nekaj ljudi, ki fotografirajo. Ne? In potem so v istem svetu kot mi novinari, ki je efemera. Mi en dan nekaj objavimo in naslednji dan že pozabimo. Ne? Gre, časopis skrpeni. Ne? In reka, ne, pazi, tle imamo arhiv Edija Schellhausa, Cigliča, in tudi Toneta Stojkota, ne? In popršal na vrsto. Ne? In ko mi je kazala katalog Edija Schellhausa, mi je nekaj tako prišlo na pamet, wow, ne? Pa sej mi imamo vso našo zgodovino fotografirano na slikah. Ne? Skratka, to, kar se mi zdi, da je vrednost te Tonetove knjige, je, da je eden od zidakov proti zmišljotinam, ne, ki zdaj pač obvladujejo naše življenje. Ne. Pač lahko listeš pa rečeš, ne, tukaj sem jaz bil zraven, tako je to in to ne je to poslikal, tako ko se je zgodilo, nikogar ni spustil. Ne. Vedno so, vsi, ki štejejo, so tam. Ne. Če greste pogledati odbor za zaščito človekovih pravic, ne, kjer se ena od zgodovin začela, v prvem planu je kdo drug Kali Žerdin. Ne, pol od tadi nekje pa Igor Bavčar pogledal knjigo, ne, ne lažem. Ne. In ta, Stojko, ko usmer svoj fotoaparat, ne, zmerom najde onega Čuka, ki stoji spredi, ne, in zgodovino, ki se dogaja za njim, ne, in je to, kar je napravo, mislim, to je ljudski fotograf, ne, mislim, zdaj bom imel sicer priložnost, da tudi sam razglasi sebe za akademskega fotografa, ne, ustrezno dokumentacijo za sabo, ne, ampak to je naš fotograf, ne, zato slika, ne, kljub temu, da zreze na lojtro, ki je malo manjši od vseh drugih, ne, rekel, ne slika iz ptiče perspektive, ne, rekel, slika iz oči v oči, mislim, da je to tisto, kar dela njegovo delo tako zelo privlačno. No, in vse te kvalitete zagotovo so v nekem časopisu, kakršen je bila Mladina ali pa v času dogodkov, kot je bila vojna za Slovenijo, seveda nekako tudi plod vedno sodelovanja med ljudmi, med torej akterji v uredništvu, med tistimi, ki so v tistem trenutku seveda aktivni posamezniki. In dr. Ali Žerdin, tudi vi seveda spadate v to zgodbo, v te začetke, v čas slovenske pomladi, ki ste si jih delili torej v uredništvu Mladine in tedaj tudi Radija Študent.
v alternativnih medijih, ki so v tistem času vsaj nekako uspeli na dan spraviti nekoliko več prave resnice. V svojem prispevku pa sicer greste nekoliko dlje v leti 2012 in 2013, ki sta, kot pravite, odnesli tedanjega predsednika vlade, tudi župana drugega največjega slovenskega mesta, danes bi rekli zgolj zaradi korupcije, nezaupanja v politično elito, zaradi posledic slabega reševanja finančne krize, zaradi nekako jeze, ki je temeljila na zavedanju, da so družbi oduzete ustavno-pravne procedure. Čemu torej pravzaprav v tem trenutku upori, ki govori, da so ogrožene mnogo bolj temeljne, demokratične in individualne človekove pravice, danes ne dosežejo takega preloma? Je moč množice po vašem opešala? Mikrofon bi prosila še. Evo me, se me sliš, ne? Drugi bom začel, ne na konc. Jaz bi se silovito rad zahvalil dr. Kaj Širok, do nedavnega direktorci muzeja novejše zgodovine, da je se skupaj s Tonetom lotila tega podviga, tega monumenta. Predvidevam, da je zgolj tiskarski škrat kriv, da Kaja Širok v tej briljantni monografiji ni omenjena. Se tiskarski škrati tudi v najboljših družinah dogajajo, ne. Jaz sem s Tonetom se spoznal na koncu 80-ih let. Tisto, kar je meni dal najbolj misliti, je nekaj, česar pozneje pri fotografih nisem zaznal prav zelo pogosto, obratno, to sem zaznal zelo redko. Namreč Tone je vedel za praktično vse, kar se bo zgodilo. Ni čist res, ne, da novinari, da fotoreporteri do dobrih fotografij pridejo zaradi tega, ker so po naključju nekje. Obratno je, mislim, da je ne dve tretjini uspešnega fotoreporterskega dela temelji na dobre obveščenosti. Kar pomeni, ne, da odličen fotoreporter, ker to ne stojko je, ni zgolj oseba, ki razume optiko pa geometrijo, se pravi, optika je tist, ki se odpre zaslonko in se pove, za koliko časa mora biti fotografija osvetljena. Geometrijo je treba poznati zaradi tega, da veš, kaj je zlati res in kaj je kompozicija. Ne, to dvoje za odličnega fotožurnalista ne zadošča. Mora biti obveščen. To mi nismo razlagali, potem, ko sem jaz začel na Mladini delati, kje se kaj dogaja, pač pa je se praviloma sam znajdu nekje. Pogosto smo se skup znašli. Ne? Jaz se spomnim, ne, kako je bil Tone jezen na Jezervinom, ki smo bili v Novi Gorici. In je potem on naslednji dan jezno sklenil, da izstopi iz tega našega trija in je potem hodil po svoje in je šel proti vzhodu Slovenije, kjer je v resnic bolj pokal in se bolj kadil. Se pravi, ko obveščenost je nekaj, kar je izjemno pomembno in tukaj se, ne, vidi, ne, da je Tone v osnovi novinar, ki zna slikati. Novinar, ki zna slikati. To je fotožurnalist, to je definicija.
Kako zelo dragoceno je to početje, bom ilustriral mogoče malo samovšečno z nekim primerom, v katerem jaz nastopam. Za zadnjih nekaj let besno spraševal po Ljubljani, klical kolege, ali se kdo spominja protestov 8. marca 1988 pred Ljubljansko sodnijo. Ne? Pa, par ljudi se je tega še spomnil, takrat so na Ljubljanski sodniji zaslišvali urednika Mladine Francija Zavrla. Pred sodnijo je bila pa sklicana ena organizacija v režiji študentske organizacije. In ne, na tem dogodku se je, to sem si zapomnil, se je prebral neko izjavo z zahtevo za sklic referenduma o načrtovanih jugoslovanskih ustavnih dopolnilih. In na tem referendumu bi se te centralistične ambicije Slobodana Miloševića in njegove mafije zavrnili. Nikakor se ni nihče spomnil, kdo je to prebral. Je pa taka zanimiva izjava. Pa me Ervin klical, rekel, ja, sem te videl, sem bil prestojko, sem te videl na fotki, ko pred sodnijo nekaj bereš. Kaj pa berem? Ja, ne vem, ne, ampak pred sodnijo nekaj bereš. Ne, potem, ko mi je Ervin to omenil, se meni spomin nazaj sestavil. Ne, in v bistvu sem jaz poizvedoval, kdo je to bral. Sam sem pa iz spomina zbrisal, da je ta dolžnost padla name. Najbrž je bilo zaradi tega, ker sem se slab bral, to zame tako traumatično, da sem ta svoj zgodovinski prispevek k vzpostavljanju demokracije potlačil. Je pa to ne tisti, ki ga je edini dokumentiral. Ne? Tako da, ko bom uveljavljal veteransko penzijo, jo bom uveljavljal tudi zaradi tega. Pa še to, ne, skupaj s Tonetom sva šla na Pekre, ne, kjer se je obetal, se nekako obetal začetek tega vojaškega konflikta z Jugoslavijo. In sva oba ponosna veterana pekarskih dogodkov. General Slapar in minister Janša sta nama pa dala kolajne. Tako da imamo te kolajne zdaj. Ok, leto 2013. Zakaj je takrat prišlo do politične spremembe in zakaj letos ne pride, čeprav je situacija hujša? Dva razloga bi jaz rekel, da sta. En je ta, da je Janez Janša kot predsednik vlade tokrat dosti bolj odločen, da na oblasti ostane, ker ima zelo velik, zelo dalekosežnih idej, kaj še potrebno postoriti in si tega ne bo dovolj vzeti. Drugi razlog je, da je leta 2013 v vladi sodeloval Gregor Virant svojo stranko. Ne glede na to, kaj si človek o Gregorju Virantu misli in njegovih političnih prepričanjih, gre za osebo z neko integriteto, osebnostno integriteto. In ko je slišal za poročila o razkritjih Komisije za preprečevanje korupcije, je Gregor Virant sklenil, da vladajočo koalicijo, ki je imela minimalno večino, zapusti. Ne? Počivalšek, Zdravko in njegova ekipa te Virantove integritete pač nima. Pa tudi veliki idej, kaj vse še treba narediti in se zaradi tega oklepa svojega poslanstva. Pri teh poslancih Desusa, ne, ki so drugi jezički na tehnici, pa ne vem, ne, je nekoliko po mojem nesmiselno sploh govoriti oziroma uporabljati pojem integritete. Ne. Tako da to je razlika, ne, med 2016 pa 2020, 2021.
Kratka, gre za neke vrste politično kombinatoriko, ki vedno nekako seveda na koncu prevlada v situaciji, v družbeni zgodovini, ki se zgodi ali se ne zgodi in na katero protesti imajo ali pa nimajo vpliva. Hvala, dr. Žerdin. In po Kazalu smo prišli do konca, pa ne do najmanj pomembnega prispevka, niti slučajno. Na koncu je torej najsodobnejši čas nekako osvetlil še Aljoša Masten. Pozdravljeni, gospod Masten. Pravite, da imamo v Sloveniji dokaj visoko kulturo protestov. Opisujete situacijo državne proslave ob dnevu samostojnosti lansko leto, ko so protestniki proti trenutni oblasti in njenemu ravnanju v času korona krize organizirali antiproslavo, na kateri pa so se spet znašli proti protestniki. To naj je dogajanje tega dne zabeležil seveda v vseh treh plasteh, to si lahko ogledamo tudi v tej monografiji, pa menite, da je taka trojna polarizacija družbe pravzaprav, da kaže razvitost demokratične družbe ali zgolj, da smo se kot civilizacija znašli v neki situaciji zares kompleksnega konflikta? Jaz bom poskušal odgovoriti na malo bolj abstrakten način, zato ker sem novinar in se načeloma... Oprostite, gospod Masten, mikrofon bo treba nazaj vklopiti. Dobro. Ja, tako, super. Ja, se ne bom poskušal direktno izrekati do objekta sicer še mojega poročanja, bom pa malo bolj abstraktno povedal. Se pravi, ja, imamo vsaj tri strani, ki so izražale neko svoje mnenje in ali je to dobro ali slabo, ne, odvisno od našega pogleda na vrednote oziroma naših osebnih vrednot, to je neka subjektivna ocena, ampak če pogledamo zgodovino, je načeloma razdeljenost družbe oziroma možnost, da deli družbe izrazijo svoje, da izrazijo na svoj prihodnost, nekaj dobrega. Zdaj, če pogledamo, kaj so bile enotne družbe, recimo enotna družba mogoče je bila nekje v srednjem veku, da so res, da je večina ljudi na podlagi podobnih informacij ali pa podobne religije in tako naprej in istega vladarja nekako marširala v isto smer. Vmes se je zgodila renesansa, pa smo se malo zamenili vrednote, tako da v smer svobode, tako da dvomim, da je to neka smer, kamor se želimo iti. Danes so enotne družbe, recimo, kot primer lahko damo s Severno Korejo, tako da raznolikost, predvsem pogledov, pa tudi vrednotne družbe, načeloma nekaj dobrega, kar se mene tiče. Zdaj, družba mora potem tudi s to raznolikostjo na nek način upravljati. Dobro je, da jo imamo, imamo pa lahko tudi drugo skrajnost, ko na nek način vsak sili v svojo smer. Če vsak sili v svojo smer, potem ne prideš nikamor, potem neka naša skupna barka kroži sredi oceana in nikamor ne pride. Se pravi, družba mora imeti nek skupni nabor vrednot, o katerih se poenoti, da lahko potem sobiva in gre naprej. Se pravi, imamo tudi neke skrajnosti in recimo, da je to neka najboljša sredinska pot. Zdaj, slovenska družba je bila odmahniče naprej, vemo, približno, da je razdeljena, to je nekako izrazu. In to je pač dobro, vsak ima svoj pogled in dobro je, da ga pač lahko povemo. Problem zna biti v procesu, ki ga mogoče sam subjektivno, preveč subjektivno videva, ampak nekaj zadnjih 15 let, mislim, da gre svet na splošno v smer vse večje polarizacije, tako zaradi ekonomskih razlogov, predvsem v zahodnem svetu, zmanjševanje srednjega sloja in tako naprej, in tudi ideoloških usabljanja med levico, desnico in še bolj kompleksnimi ravnimi politične vrednote in delitve. In to prihaja tudi v Slovenijo. To pa zna biti problem. Pač kot narod moramo najti neko skupen cilj, skupen svet vrednot, predvsem pa mora biti sredi družbe dovoljeno, kdor ima pač protest, kdor hoče protestirati proti obstoječe smeri, da se njegovo stališče sliši, predvsem pa, da se kanalizira njegovo čustvo v
do oblasti. Oblast je tista, ki mora prisluhniti in začutiti čustva. In na tej strani se čustva najlepše kanalizirajo prav skozi objektiv. Fotoreporter je to tisti, ki zna prisluhniti čustvom in pogledati različne strani. Ne? In v primeru polarizacije družbe, ja, mogoče je pa to za fotoreporterja na nek način še bolj zanimiva situacija, ker lahko prikaže seveda različno jezo na različnih bregovih. Hvala lepa vsem sogovornikom. Prišli smo torej do konca našega knjižnega kazala, ki seveda našo publiko vabi, da se posvetite besedilom, ki so v tej publikaciji, predvsem pa fotografijam. Na tem mestu morda povabimo publiko, če se je porodilo kakršnokoli vprašanje, da se nam oglasite preko, tukaj spodaj vidite ikono torej vprašanj in odgovorov Q&A. Izvolite, zapišite nam vprašanja. Medtem pa Tone, mogoče se vrnem spet k tebi. Imaš kaj dodati? Si se iz te hitre, kratke pravzaprav debate, pa vendarle debate, ki je na eno mesto pripeljala ljudi, ki so na nek način tudi tvojo kariero zelo zaznamovali. Kaj novega naučil danes? Ja, človek se vedno učine. Zato se mi zdi, da se moram res s tem sodelavcem zahvaliti. Ne? Tem in vsem, skratka, ki so naredili to lepo knjigo. Jaz sem bil pred kratkim v bolnici, sem na COVID in sem dihal na kisik in nekako želja, da primem to knjigo v roke, me je zdignila, da sem imel nek cilj, da vidim knjigo. Ne? In tako bom rekel, vsem hvala. Po imensko jih ne bi našteval, ker jih je zelo velik in mi zdi, da je to, kar sem lahko v mojem življenju dal. Da je to pač ena najbolj angažiranih mojih knjig, da je to, za kar sem živel. Pa čeprav se to sliši mal patetično, ne? Ampak res. Zdaj, ko fotografije niso več moje, ko so last vseh in ko jih gledam iz ptičje perspektive kot tujc, ki lahko sam rečem, ej, Tone, hvala ti, da si to naredil. In s tem bomo seveda morali zaključiti tudi mi. Hvala ti, Tone, da si to naredil za nas, za vse tiste, ki so na uporih sodelovali od leta 68 dalje, pa jih morda na današnjih uporih ni več. In za vse tiste, ki bodo prišli za nami in nas gledali na teh fotografijah, ki si jih ti zabeležil. Prepričana sem, da bi se na tem mestu, če bi zdaj odprli debato med nami, seveda marsikaj razumelo, bilo bi izredno zanimivo, izredno zabavno, tudi sem prepričana in tudi poučno seveda, pa vendarle bomo na tem mestu, torej današnji pogovor, zaključili. Bralce te knjige seveda vabimo, da se obrnejo na Mladinsko knjigo, kjer je knjiga na voljo. V galeriji Jakopič je na ogled kot eksponat. Pridite,
Tukaj je na voljo kot eksponat tudi Tonetova lestev, lojtra, ki jo uporablja na svojih protestih. Če je ni tukaj, pomeni, da je v uporabi, da je Tone uporablja, da se nekaj pomembnega dogaja. Sicer je postala vsaj malo eksponat, ampak še zdaleč nima namena, mislim, da iti ven iz uporabe, tako da smo si jo zgolj izposodili. Tone najti lojtra služi, mi pa se na tem mestu, seveda, kot je bilo že rečeno, zahvaljujemo seveda Mladinski knjigi, ki je stvar založila, Muzeju novejše zgodovine Slovenije, torej Nataši Strlič, ki je stvar spravila skupaj, kot tudi dr. Kaj Širok, ki je projekt začela, in pa doktorju Jožetu Dežmanu, ki ga je pripeljal do konca in je bil tudi danes z nami. Tone, hvala tebi, hvala dejansko resnično. Vsem sogovornikom, katerih imen zdaj ne bom ponavljala, ampak resnično današnji večer se je zgodil zaradi vseh vas in z vašo pomočjo in zaradi vašega prispevka tudi bil tako zanimiv. Hvala lepa, lep večer še naprej in tudi naši publiki na svidenje in knjiga vas čaka v knjigarni Konzorci, v Muzeju novejše zgodovine Slovenije in verjetno še na kakšni knjižni polici. Hvala lepa. Ha, ha, ha.